Začenjamo prvo redno konstitutivno sejo občinskega sveta Velike Lašče. Poslovnik občinskega sveta predvideva, da sejo vodi najstarejši svetnik ali svetnica, in to sem zopet jaz, no, nažalost, ne, tako. V skladu s poslovnikom občinskega sveta je podan predlog dnevnega reda. Prva točka, ugotovitev sklepčnosti. Druga točka, poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev v občinski svet in volitev župana. Tretja točka, imenovanje tričlanske mandatne komisije za potrditev mandatov člana občinskega sveta in ugotovitev izvolitve župana. Četrta točka, poročilo mandatne komisije in potrditev mandatov člana občinskega sveta. Peta točka, poročilo mandatne komisije in ugotovitev izvolitve župana. Šesta točka, nagovor novo izvoljenega župana. In sedma točka, imenovanje komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja. Če kar preidemo k prvi točki, ugotovitev sklepčnosti, ugotavljam, da so prisotni vsi novo izvoljeni člani občinskega sveta in tudi novo izvoljeni gospod župan. Tako da lahko preidemo kar na drugo točko, to je poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev v občinski svet in volitev župana. Kar, prosim, izvolite. To je gospa Natja Lavrič. Hvala za besedo. Bom začela s poročilom o izidu glasovanja za člane občinskega sveta na lokalnih volitvah 18. novembra 2018. Občinska volilna komisija je na seji 26. novembra 2018 soglasno ugotovila izid glasovanja za občinski svet. Na volitvah dne 18. novembra je imelo pravico voliti 3515 volivcev, ki so bili vpisani v volilni imenik. Glasovalo je skupaj 2177 volivcev ali 61,93 odstotka vseh, ki so imeli pravico voliti. Za volitve občinskega sveta je bilo oddanih 2176 glasovnic, od tega je bilo 59 glasovnic neveljavnih, ker so bile prazne oziroma so bile neveljavne iz drugih razlogov oziroma ker ni bilo moč ugotoviti volje volivca. Veljavnih glasovnic je bilo torej 2117. Posamezne liste kandidatov pa so dobile naslednje število glasov oziroma odstotek. Lista 1550 127 glasov oziroma 6 odstotkov in en mandat. Lista Joška Hcamurna 108 glasov, 5,10 odstotka in nič mandatov. LMŠ lista Marjana Šarca 398 glasov oziroma 18,80 odstotka ter 3 mandate. SD Socialni demokrati 140 glasov oziroma 6,61 odstotka in en mandat. Robert Hren 107 glasov, 5,05 odstotka glasov in nič mandatov. SDS Slovenska demokratska stranka 466 oziroma 22,01 odstotka glasov ter 3 mandate. NSI Nova Slovenija krščanski demokrati 228 glasov, 10,77 odstotka glasov ter en mandat. SLS Slovenska ljudska stranka 290 oziroma 13,70 odstotka ter 2 mandata. Matjaž Gruden 204, 9,64 odstotka glasov, en mandat. In SMC Stranka modernega centra 49 glasov oziroma 2,31 odstotkov in zato nič mandatov. Pri listah, lista 1550, LMŠ, lista Marjana Šarca, SD Socialni demokrati, NSI Nova Slovenija, krščanski demokrati in Matjaž Gruden so bili izpolnjeni zakonski pogoji za upoštevanje preferenčnih glasov. Na ugotovljeni izid volitev ni bilo pritožb, tako da se tiče občinskega sveta. Še za župana.
Za prvi krog smo se občinska volilna komisija na seji 26. novembra zbrala in soglasno ugotovila izid glasovanja za župana. Na teh volitvah je imelo prav tako pravico voliti 3515 volivcev, od tega je glasovalo 2177 volivcev ali 61,93% vseh, ki so imeli pravico voliti. Za volitve župana je bilo oddanih 2176 glasovnic, 20 glasovnic je bilo neveljavnih, torej veljavnih 2156 glasovnic. Posamezni kandidati pa so prejeli naslednje število glasov. Matjaž Hočevar 397 oziroma 18,41%, dr. Tadej Malovrh 524 oziroma 24,30%, Andrej Janša 286 oziroma 13,27%, dr. Tatjana Devjak 350 oziroma 16,23% in Anton Zakrajšek 599 oziroma 27,78% glasov. Glede na to, da nihče od kandidatov ni dobil večine veljavnih glasov, sta bila v drugi krog glasovanja sprejeta Anton Zakrajšek in dr. Tadej Malovrh. In še poročilo izidu glasovanja za župana v drugem krogu. Na lokalnih volitvah 2. decembra. Občinska volilna komisija se je isti dan, se pravi 2. decembra, sestala na seji in soglasno ugotovila izid glasovanja. Na teh volitvah je imelo pravico voliti 3512 volivcev. Glasovalo je 2079 volivcev oziroma 59,2% vseh, ki so imeli pravico voliti. Za volitve župana je bilo oddanih 2079 glasovnic, od tega je bilo 13 glasovnic je bilo neveljavnih, se pravi veljavnih 2066 glasovnic. In v drugem krogu sta kandidata prejela naslednje število glasov, Anton Zakrajšek 673 oziroma 32,58% in dr. Tadej Malovrh 1393 oziroma 67,42% glasov. Občinska volilna komisija je skladno z določbami zakona o lokalnih volitvah ugotovila, da je za župana izvoljen torej dr. Tadej Malovrh. In tudi na ta rezultat volitev pač ni bilo pritožbe. Hvala lepa za izčrpno poročilo. Ima še kdo kakšno pripombo, kakšno dopolnilo k temu? Če ne, gremo kar na tretjo točko, to je imenovanje tričlanske mandatne komisije za potrditev mandatov članov občinskega sveta. Prijeli smo sicer dva predloga za takšno komisijo in sicer prvi predlog je Matjaž Hočevar, Peter Indihar in Rudi Rupar. Drugi predlog pa Latka Deterding, Matjaž Hočevar, Peter Indihar. Da v izogib, bi rekla, ne soglasjem in to dajem stvar na glasovanje, ker prosim, če glasujete za prvi predlog. Matjaž Hočevar, Peter Indihar, Rudi Rupar. Šest, osem, devet glasov. Za. In prosim še glasove za drugi predlog, Latka Deterding, Matjaž Hočevar, Peter Indihar. Ni treba, izobrazno. Že izvolim, tako. Dobro, ni potrebno. Torej, prosim kar tole mandatno komisijo, da ugotovi mandate članov občinskega sveta in izvolitve župana in poda poročilo o izvolitvi. Kratko pauzo. Zaključujemo sejo in prehajamo na četrto točko dnevnega reda, poročilo mandatne komisije in potrditev mandatov članov občinskega sveta. Prosim. Da, bom kar jaz poročil. Mandatna komisija je ugotovila, da so po pregledanih listinah vsi mandati za občinski svet in pa za župana pravilni in predlagamo to svetu potrditev. Dobro, dobro.
Dobro, mislim, da smo... Občinskega sveta. Ja. Malo se še lovim, oprostite. Dobro. Smo vsi za, tako da ugotavljam, da je sklepčno. In še poročilo mandatne komisije o izvolitvi župana. Nov župan, ki je izvoljen, je dr. Tadej Marovrh, rojen 14. maja 1970, stanujoč pod Hojnih rip 1, Rob. Še kaj več, ti župont, jaz ne znam. Mislim, da čestitamo novo izvoljenemu županu. Ob tej priliki se pa zahvaljujem vsem bivšim članom občinskega sveta za njihovo opravljeno delo, predvsem pa gospodu županu, ki bi zdaj vodil občino, in se mu zahvaljujem za delo. In prehajamo na 6. točko dnevnega reda, to je nagovor novo izvoljenega župana, gospod dr. Tadeja Malovrha. Izvolite. Hvala lepa. Občina Velike Lašče ima novega župana. To pomeni, da župan na svoje rame sprejme eno veliko odgovornost, sprejme en velik kup skrbi. Isto velja za novo izvoljene svetnike. Tiste čisto nove in tiste, ki so stari novi svetniki. Tukaj ni prostora za to, da bomo si pumpali ego, ampak je prostor za to, da bomo nekaj skupaj naredili. Če hočete ali pa ne, jaz vas bom klical kolegi, zato ker ste moji kolegi. V nadaljevanju bomo tudi dogovorili se, ali se bomo vikali ali tikali. Jaz bom predlagal, da se kolegi med sabo tikajo, ne glede na starost. Želim, dragi moji, da se med seboj spoštujete, ne glede na to, kakšna je strankarska pripadnost. Vem, da včasih zdajle koga zaboli, vendar, če bi mogel prekrivati eno streho, vsakdo od nas je najverjetneje že prekrival tisto streho, ker nekdo v vasi povab, ker mu je mogoče zgorelo, ker je mogoče opeka za nič. Tam vsi delamo kot ena ekipa, ne glede na to, a se imamo radi ali ne, hočemo nekaj pomagati. In želim, da bi kolegi pomagali tudi občini, da bi vse skupaj naredili. Glejte, ni prostora za egoizem. Prosim, dajte tiste strankarske zamere, dajte osebne zamere do ene take razumne mere pospraviti pod mizo. Vse ni treba, da ste zaljubljeni eno drugega. Samo želim pa, da ste na takem nivoju, da lahko med seboj sodelujete. Ne bom dovolil žaljenja. Ne bom dovolil, da se derete eden na druga. Želim in zahteval bom, da se pogovarjate v umirjenem tonu. Uvedel bom kolegi župana. To je en tak manj formalen del, kjer se bomo lahko pogovarjali. Uredili bomo tudi to, da bomo dobili neko nadomestilo za to, če bomo tam delali. Želim, da bi bili kreativni. Prva zadeva, ki sem jo vam poslal, ko še nisem bil formalno župan, je bila ta, da mi prosim pripravite eno kratko predstavitev, sliko, da bomo to objavili v Trobli. Od 12 sem dobil 7 odzivov. Kje so tisti ostali odzivi? Lepo vas prosim, če ste volilcem obljubljali pred volitvami, kako boste delali za njih, želim, da tudi po volitvah delate tako, kot ste obljubljali. Moj načrt, moja predavanja, ki so bila moja vizija, je lahko tudi v eni meri načrt dela ali pa plan, kaj bomo delali in jaz se bom tega poskušal držati. Nisem obljubljal stvari, ki so nemogoče. Obljubljal sem stvari, ki so mogoče. Ampak mogoče so le z vašo pomočjo in z vašim sodelovanjem. Zato vas še enkrat prosim, da sodelujemo skupaj na kolegiju župana, kjer bomo imeli možnost prediskutirati, bomo nekako zadeve uskladili, zato da jih bomo lahko potem na seji sprejeli. V moji pisarni, zdaj lahko to rečem, smo se najprej sestali in smo se pogovarjali o statutarni komisiji, oziroma mandatarni komisiji, ne? Mandatni komisiji,
In tisto, kar me je zabolelo, čist tako, ne, jaz kot novinc, je ratala ena taka negativna energija. Zakaj? To ni potrebe. Tukaj smo mi formalno, tukaj smo mi službeno, tukaj mi delamo, v privat življenju se najverjetneje tisti, ki se ne marajo, ne bomo družili. Biti svetnik, biti župan pomeni, da si izbran od ljudi. To pomeni, da si mečken več kot ostali vaščani. In od takih ljudi se tudi mečken več pričakuje. Pričakuje se tudi malo boljše in bolj uglajeno vedenje. Lejte, ni lepo, da se kdo napije v gostilni in potem na umnosti govori. Zato prosim, če smo na takem javnem srečanju, na javnem prostoru, če že pijemo, se kontrolirajmo, zato da ne bojo o nas grdo govorili. Če smo na javnih prostorih, če smo v javnosti, če smo v neki družbi, potem ne govorimo neumnosti, ne obljubljamo stvari, ki jih ne bomo naredili, ne hvalimo se zaradi tega, ker imamo nek položaj, zaradi tega, da bomo dobili potem na tisti družbeni statusni lestvici višji položaj. Ne bomo ga, zgubili ga bomo. In še enkrat ponavljam, če so nas izbrali ljudje, če smo bili do njih prijazni v tistem času do volitev, bodimo tudi prijazni zdaj do njih. Torej, delajmo za občino in na 56. mestu delajmo za svoj ego in za tisto svojo osebno, za svoj tisti osebni interes. Želim vam, da bomo dobro sodelovali in vidimo se na naslednji seji. Hvala. Hvala lepa, gospodu županu. In prehajamo na 7. točko, to je imenovanje komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja. Tudi tokrat smo imeli seveda dva predloga. Prvi predlog Matjaž Hočevar, Peter Indihar in Rudi Rupar in drugi predlog Vladka Detardink, Matjaž Hočevar, Peter Indihar. In dajem prvi predlog sedaj na glasovanje. To so Matjaž Hočevar, Peter Indihar in Rudi Rupar. Lepo prosim, če mi podarite tole. 2, 4, 6, 7, 8 glasov. Se pravi 8. In predlog je potrjen. Se pravi, mandatno volilno komisijo sestavljajo Matjaž Hočevar, Peter Indihar in Rudi Rupar. S tem smo... Dobro. Kaj? Ne, nisem se pozabila. Jaz moram povedati, obrazložiti mogoče svoj glas. Jaz sem na dveh mandatih v občinskem svetu govorila, da bi morali biti v tej komisiji člani prvih treh strank po številu glasov. Zato sem tudi teda nisem glasovala za to. No, jaz bi tudi obrazložil svoj glas. Ja. Da nisem glasoval iz enakega razloga, ker mislim to, kar je pač župan povedal, ne daje tako tisa o sodelovanju. Pa tam mislim, da glede na to, da je Slovenska demokratska stranka dobila daleč največ glasov, tudi 13. svetnik bi bil od te stranke. Mislim, da vemo, kakšen pomen je, da nima nekaj, ne vem, kakšnega pomena ta mandatna komisija, ker je tako vsa imenovanja potem potekajo na občinskem svetu, ampak iz neke higiene bi bilo korektno, da bi tudi da bi bil naš predlog sprejet, ampak mi bomo spoštovali takega, kot je bil sprejet, seveda. Da ne bo kaj narobe, dajem še drugi predlog na glasovanje in lepo prosim. Ne, problem, samo ko se vpraša, kdo je za, pri prvem predlogu se potem še vpraša, kdo je proti. Vedno se vpraša za, pa proti, ne. Če pa nekdo, sem toliko opozorilo za naprej, tisti, ki pa ne glasuje, določe točke, mora pa pred glasovanjem povedati, da v tej točki ne bo glasoval, ker ta glas potem ne gre v to kvoto. Ne? Sem toliko. Prevečujem. Ja. Ampak mislim, da lahko ugotovimo, da je bil prvi predlog zglasovan z 8 glasovi za. Ja? Tako. S tem bi bil dnevni red izčrpan in zaključujem sejo. Hvala lepa in se vidimo na drugi seji. Spoštovani kolegi, dovolite mi, da pridemo na ta neformalni del zdajle. Imamo že nekaj nalog in rad bi vas seznanil, tako kot vas bom seznanjal tudi v prihodnje. Imamo 3 zadevce, ki jih bi rad z vami prediskutiral.
Prva zadeva so lučke. Na mizi imamo za letošnje leto en predračun za 7000 evrov in zaradi časovne stiske smo precej obzid pritisneni in fino bi bilo, da ne bi razočarali naših občanov in da bi nekaj naredili v tem, v tej smeri. Imamo približno en teden časa, da to zadevo uredimo. Vključili bomo tudi šolo, šola ima pripravljeno nekaj lampiončkov. Poiskali bomo tiste lučke iz prejšnjih let, popisali te lučke, tako da bomo dobili eno evidenco, kaj se dogaja in da gremo v ukrasitev naše občine. Glejte, to moramo narediti iz večjih razlogov, ljudje pričakujejo to od nas, to je ena zadeva. Druga stvar je pa ta, novi smo, nova oblast in da začnemo s temo, glejte, je lahko to kar 2-3 mesece potem slabega vtisa. To je prva zadeva. Druga zadeva, ki je vezana na to zadevo, na to prvo zadevo, je božično-novoletni koncert. Ljudje tudi to pričakujejo. In jaz sem se dogovarjal z Slovenskim kulturnim društvom, če imajo morda šenega taga glasbenika ali pa več glasbenikov na razpolago, ker orkestri, ki so formirani, so zdajle zasedeni, jih ne moramo več dobiti. Tako da bo Roman Končar, igralec, ki je koordinator, menedžer tega, se v kratkem oglasil pri meni, da mi pove, kaj mi lahko ponudi. Torej imamo možnost tudi v tej smeri, da organiziramo koncert. Jaz sem se danes po telefonu slišal tudi z ravnateljico naše osnovne šole in tam so nekako ta klic tudi pričakovali in sem povedal, da obstaja tudi možnost organizacije tega koncerta in k temu koncertu bi potem priključili tudi dve točki, ki jo imajo iz osnovne šole, tako da peljemo kontinuiteto naprej. Tretja stvar, ki jo pogrešam, so pa poslovna darila. Čas je tak, da se moramo pokazati, čas je tak, da se bomo obiskovali, prišli bodo poslovni partnerji, mi bomo šli k sosednjim županom na obisk in pogrešam poslovna darila. Moj predlog je, da bi enih 30 paketov poslovnih daril pripravili v tem smislu, da so bolj dolgotrajno uporabna, da ni noter nekega jogurta, nekega sira in tako naprej. In da bi ta darila, to je ideja, da bi bil nek vse seveda absolutno narejeno v naši občini. To je prvi pogoj. To se pravi, da bi imeli nek podstavek, nek krožnik, ki ga lahko nadalje uporabiš kot za sadje. Tam noter bi dal potem nekaj suhega sadja, ki ga mi delamo. Dal bi eno 250 gramsko ali pa 300 gramsko pakiranje meda iz velikih lašč. In dal bi mogoče še kakšno medičico ali kakšno žganico, ki je tukaj naša. Nekako zavil in potem lahko z vsem spoštovanjem ali pa z vso skromnostjo ali pa z vso prijaznostjo kateremukoli županu, kateremukoli poslovnemu partnerju, ko pride to damo. Glejte, te stroške moramo riskirati za to. In kljub temu, da je tale del popolnoma neformalen, da je del kolegija tistega, kar sem ga napovedal, kolegija župana, bi zdaj tole prosil, da poveste svoje mnenje. Prosim. Ja, lučke na vsak način morajo biti, kot otroci sprašujejo, zakaj ni lučka. Z ostalim vem se tudi strijam sicer. No, tam. Za lučke so pa nujne, hitro. Ja, ja, tudi jaz sem že povpraševanje dobila bojene. Za poslovna darila pa v redu ideja. Glejte, izhajam iz tega okolja, kjer smo to delali. Se ne bomo dajali tiste šalčke, veste, kaj gor Happy Birthday ali pa Happy New Year, ne? Ampak neko tako darilo, kar najverjetneje bo tudi obratno in potem je fajn, če imaš nekaj, da daš kontra. Gre se za tist poslovni bonton. Do zdaj že kaj obstajalo v občini? No, jaz bi sem to, kar rekel, lete, čistko enostavno. No. To občinski svet je zakonodajno telo v občini. No. In tukaj malo hecno, da bomo mi zdaj, seveda,
to je stvar občinske uprave in vsega tega. Mi smo vsako leto imeli določena darila, ki smo jih dali, ki so bila vedno ali medica, to ni nič novega. Ne, mi smo vsako leto imeli medico, suhe iz Gradeža smo dajali in pa podobno. No. To je stvar protokola občinske uprave, da bo to porihtala. Ne. In mi imamo tudi v občinskem proračunu zagotovljena sredstva za občinske preditve, kar je ta koncert sveda je, če se ga bo speljalo, normalno, jaz ga vsekakor gled na to, da sem bil vedno ljubitelj glasbe, podpiram, no, ampak to in pa lučke, ne, in mi smo, zato ker so tudi te že zakrožile dezinformacije, bi rad želel tudi jasno povedati, no, da smo to že, gospoda župana že pred enim tednom opozoril v sredo, no, sva se pogovarjala, pa je korektno povedal, da bo danes dal to na tukaj, no, tako da, da sveda to podpiram, tista ponudba, ki je prišla, jo pa morate seveda pogledati, sklesti, če je treba, ne. Jaz ne vem, kakšna je vsebina ponudbe, ker smo jo pač dali tudi tebi, ne. Tako da tist, pogledaj, po moji se da še mrsikaj dogovoriti tudi za ceno in to je to, ne. Ja, jaz oboje stvari podpiram zelo, lučke sploh in koncert, ampak ne bi rad, glede koncerta bi rad imel, da bi bil tako bil narodni zabavnik, kar pa nekaj bolj resnega ali pa kitarska. To je moje mišljenje. Meni se zdi lepo, da nas vprašate, kaj pa kako. Vse troje rabimo, na to smo navajeni, pa fajn, da so poslovna darila naša. To, kar je iz našega kraja. Ker smo vsi govorili, da bomo promovirali to, kar imamo, dajmo. Lučke pa čim prej. To pa res sprašujejo, ne samo otroci, da stari. Vse tri stvari so pravilne. Noč smo spelati. Očitno smo zelo enotni tukaj. Jaz mislim, ne videl nobenega zadržka glede nobenega predloga, tako da se to podpira z moje strani. Lučke, ja. Pri poslovnih darilih gotov kakšna knjiga, če smo že trubarili kraji. Pri koncertu sem pa je zelo skeptičen. Če že, bi mogel biti na neke vrste predstavitev domačih. Ne bi z nekimi visokimi stroški, namreč, ker tle se potem že posega v sredstva, ki bi jih lahko uporabili za neka lokalna društva, za lokalne akcije. Tako da, načeloma ja, vendar bi jaz težišče dal, če že, lokalnim izvajalcem. Če se lahko oglasim na tole, jaz se absolutno strinjam. Jaz bom proučil, kakšni so bili stroški s koncertom v letih za nazaj, tako da ne bomo tega prekoračili. Če lahko lokalne dobimo, bi bil zelo vesel, ampak jaz se bojim, ampak res se bojim, da so tudi lokalni že za 26. zasedeni. V prihodnem letu bomo mi začeli razmišljati o tej zadevi že začetku novembra, tako da se lepo v miru dogovorimo in organiziramo. Ne. Ja, hvala za besedo. Seveda, absolutno podpiramo to. Ne. Bi pa sem eno vprašanje dal. Recimo, do zdaj so se lučke prežigale 6. decembra za Miklavža. Zakaj se letos niso 6. decembra? Ker, kako res vem, do danes si bil urodni župan še za krajšek. Ne. Torej bi se lahko že prežgali. Ne vem, zakaj treba čakati v tem času. Več pa absolutno podpiram to, seveda. Če lahko na tist prvi del odgovorim, rešujemo trenutno situacijo, če razglabljamo o tem, kaj je bilo in zakaj je bilo, ne bomo daleč prišli, ljudje pa od nas, dragi kolegi, pričakujejo nekaj. Tako da bodimo pro. Ne? To se pa lahko pogovarjamo kdaj drugič, ampak res ni nekega pomena. Ja, se strinjam, podpiram te predloge, pa koncert ne bi bil pač primere našemu kraju, ne. Ja. Narpad zabavna muska, pa tako zgodi. Enako, strinjam s vsemi tremi predlogi. Jaz se tu z vsemi strinjam, zdaj pa glede koncerta imam pa malo več. Najprej tu, ne vem, Katarina tudi v ansamblu najbrž ne sme nastopati, ki je svetnica. Ne vem. Imajo ansambl, ona z Gama. Mislim, da... Ne sme zaračun. No, boste prišli pa za sto. Ostali ansambli, kar nekih je Klapa, Galus, Tili, Kvinta,
in so še kvintet 7 tudi. Mislim, da bi se dal kaj poklicati pomeniti, ampak tudi če bi lahko, pač, ne vem, kdo je tu pod prejšnjem vodstvom županu rejel, da bi malo pomagal sodejšnjemu županu dati kontakte, stike, pa da se neko redi. Ker fajn je, da ste na dva ansambla, le domača. Podpiram pa tudi, da ni zdaj skusen harmonika, da je lahko tudi kakšnega malo roka ali pa kaj, no. Da je malo razgibano. No. Da še kakšni mladi na koncert pridejo. Ja. Tako. No, mene bo, kot sem omenil, bo Roman poklical, ko so mi obljubili. Definitivno je nekaj domačih, to se pravi, da je harmonika. To preide potem v nekoliko bolj moderne izvedbe in potem se konča recimo z, ali pa je umestno, to je odvisno od same strukture, se konča tudi z našimi šolarji. Če lahko dobite, dajte se prosim pozanimati, zdaj še enkrat ponavljam, glede na to, kar je kolega Zakrajšek povedal, tole je neformalen del, sem povedal na začetku, da je neformalen del in je nekako tako, kot bo zvenel na kolegiju župana, kjer bomo bolj takole se pogovarjali in iz tega prosim, da tisti, ki imate neke veze, da se pozanimajte, ali so 26. še prosti termini. Jaz se bojim, no, da bo v tem obdobju precej zasedano. In to probajte te podatke čim prej dobiti, zaradi tega, da jaz lahko potem skombiniram tisto zadevo z tem, v katerem se pogovarjamo. Absolutno je še v fazi predračuna. V občinski upravi sem že naročil, da ne rezervira športno dvorano, tako da imamo vse pripravljeno in tukaj je zdaj županov riziko, ali bo, ali ne bo. Če vi pripravite zadevo, da bo za recimo CCA bruto 2 ure programa, ni problema. Če tega ne bo, moramo imeti nek backup, ampak jaz moram do ene, ne vem, tega varenga intervala pred samim koncertom vedeti to zadevo. Ne? Ker ne moramo se usramotiti ali pa obrukati, kot se temu reče, na ta način, da potem tik pred zdajci odpovemo koncerta. Veste, to je odgovornost. In zdaj le najverjetneje vsi čutite, da ljudje upajo, želijo vse te tri stvari. Ne? In tle ne moramo mi imeti toliko senzorjev, da začutimo, kaj ljudje pričakujejo. Drugo leto bomo se pa prej pripravljali. Bomo zbrali še več idej skupaj in bomo lahko naredili bolj celovito stvar. A smo potem dogovorjeni. Če vidva poznata te zadeve, mi prosim, oziroma kdorkoli pozna, se oproščam, kdorkoli pozna, naj mi nekako sporoči, da zadevo se stavimo. Jaz imam od vseh domačih kontakte. Sicer jaz ne vidim take skrbi, da ne bi glasbenik imeli prosto. Nimam tega občutka, da pa vsi cel december igrajo. No. Tako da bom poprašala te, kaj poznam. Izkušnja mama Nika, tako to pa če bo kaj treba, bomo se skočili. Na vse, da se malo pomagam. Glejte, zdaj se je že izkazala ena zadeva, kako pomembno je, da sodelujemo. Jaz sem bil slabše informiran, da lahko mi se stavimo z našimi tukaj. In lep dokaz. In takole prosim, da gremo zdaj naslednja 4 leta. Se mogoče ne bo zmeri tako umirjenim tonom, ampak res želim, da takole sodelujemo. Lejte, bomo uspeli, vam garantiram. In zdaj imamo prvo tako nalogo, ne, da jo rešimo skupaj. Kolikor nimate več pripomb, nimate več za debatirati, je potem tudi ta neformalni del, oziroma ta prvi pred kolegi župana zaključen.